Tako, pred dnevi se je na naši televiziji odvilo prvo predvolilno soočenje, ki se ga je udeležilo 6 politikov. Šarec, Han, Tonin, Požar, Bizjak Mlakar in Dobovšek. Se pravi, poleg Šarca vsi tisti, ki gredo na soočenje, kadar veliki kalibri ostanejo doma in gledajo Blaža Švaba. Soočenje je bilo že vahno in na nek način predvidljivo. Šarec je gonil svoje standardne floskule. Han je pizdakov. Tonin je hotel izpast pameten. Dobovšek je svojimi očmi požiral duše. Bizjak Mlakarjeva je poskušala priti do besede, v katero je ves čas skakal Požar. Zaradi katerih lahko točno nismo mogli teh cirjev uresničiti. Ne, govorimo o zadolženosti občine. Ampak nišče od zadolženosti. Vsi člani so imena, velika večina članov, ki zdaj kandidirajo svoje liste. Poglejte, gospod Mirar, danes sem bil na Sloveniji, Matjaš je problem. Pa poglej, v vladi ste že ves čas, pa poglej. Na Twitterju. Ne samo gospod Lučič. To fajn je, da potem... Danes neha, politika ukvarja. Biti pa skozi pozicije. To sem jaz Bojna vprašal. Pa je, ko je šlo za zdravniške plače. Čaka ena od NATO. Slovenskega poslovnega polja je, da mora veljati za vse enako. Mi tudi ne bi bilo prav. Samo trenutek. Če lahko mačkam ta petelini boj, prekinete. Julijana ima prav, Bojan, kam se ti tako mudi? Se ne gori voda, a veš, kaj požar. V glavnem, ko je do besede pustil Tonina, je ta povedal, kakšne načrte ima za ta vikend v Atlantisu. Bomo videli, ne, ali bodo plaval kravl v bazenu. Matej, zate ni važen, kakšen stil plavanja imaš. Dokler plavaš v tisto smer, ki jo nakaže, se veš kdo, ne? Naslednji je bil predsednik Serpentinšek. Predsednik Serpentinšek. A lahko sem moment. A se mi zavedamo, da če bo slučajno Šarec premije, da je neizogibno, da pride do mednarodnega incidenta? Jaz vem, da hoče, da pozabimo na njegove imitacije, ampak nekoč, nekje, ko bo na protokolarnem obisku v Sloveniji Angela Merkel, bo Šarec 100% nekje bleknil. Kaj je zdaj baba zopavna? Ker si ne more pomagati. Ker si ne more pomagati. Dobro, kot rečeno, naslednji je bil Šarec, ki je v kali zatrl 2 govorici naenkrat. To, da nosi prevelike čevlje in da je bil pri plastičnem kirurgu. Jaz nosim svoje čevlje, ki so mi prav, nisem pa nov obraz, vse tega nisem nikoli trdil. Če nisi nov obraz, pa je pa sam povej, zakaj se ne staraš? A uporabljaš iste kremice kot Pahor? Zdaj, ti 2 govorici sem si seveda zmislil, da sem lahko iz konteksta vzel Šarčevo izjavo. Ampak prav komod bi si lahko nekaj tazga zmislil Bojan Požar. On se zjutraj zbudi, na svoj portal napiše nekaj govoric, pa čez dan vsem govori okoli. A niste slišali novice, da je Dejan Židan v resnici skupina otrok, ki se skrivajo pod enim plaščem in se predvajajo, da so poslanec? To piše na mojem portalu. To isto, ko bi jaz v torek na Facebook napisal, da ima Šarc roza gate, pa bi pa to kot šalo prodal v petek vodaj. Kakorkoli, na to je prišlo do najpomembnejše teme pred volitvami, do programov. Han je povedal, kakšno je trenutno stanje. Dragi Matej, vsi mi imamo neke svoje programe, ne? In smo jih spisali. Eni malo več, eni malo manj. Eni so napisali malo več, drugi malo manj. Bodimo iskreni. To, s čimer je Han mahu pred Toninovim nosom, bi brez problema lahko bil šop praznih listov z lepo naslovnico. Lejte, še jaz imam svoj političen program. Pa niti ne kandidiram na volitvah. Prva točka. Kupi vazelin. A to je pa en drug program. Narobe sem nalepil. Pustimo rajš to, kar hočem reči je, da vsi kričimo, da mora stranka imeti volilni program, nihče od nas pa tega dejansko ne bere. Važno je, da politik maha s papiri in govori, da bo zvišil pokojnine, pa mladim zrihtil službe. No, ko je Julijana končno prišla do besede, je povedala največjo laž večera in to kljub temu, da je tik pred tem rekla, da je naloga poslanca delanje v dobro državljanov. Povem, da stranka Desus se ne vidi v desni koaliciji, to se pravi z Janezom Janšo, z SDS-om, nikakor ne. Še dobro, da imamo Hana. Nerad se strinjam s politiki, a kadar imajo prav, imajo pač prav. To, da bi šel Rjavec in njegov Desus v koalicijo s samim hudičem, če bi to pomenilo par ministerskih položajev, je že stalna šala v tej oddaji. Ampak Julijana verjetno ni dobila okrožnice. Zdaj reči, da Desus z nekom ne bo šel v koalicijo, to je isto, ki bi rekel, da, ne vem, da Branko Đurić ne bo omenil, da pozna Anđelino pa Breda.
Ali pa da ti ne bo hotel prodati jaficu. No, na koncu je Julijana povedala še poetično analogijo, kako je, če boste na volitvah izbrali nov obraz namesto starih sil. Mislim, da se ljudje pravilno odločajo zaradi tega, ker tudi, če boste imeli tumor, ga ne boste dali operirati, ne vem komu, nekemu mizarju, ampak se boste odločili za kirurga, ki se na to spozna. No, družba, to je čisto ista stvar. Zaupajte kirurgu, da vam operira tumor, in večnim politikom, da bodo pa po teh volitvah res začeli delati v vašo korist. Le, Julči, imam boljšo primerjavo zate. To, da na vsakih volitvah voliš vedno iste stare prce, je isto, ko bi šel vsakič v isto burekđinico, pa čeprav si tam še vsakič, ko si jedu faso eksplozivno diarejo. Kar je tudi odlična metafora za naše politike, ko odprejo gobec. Je pa Matjaž Han postavil najpomembnejše vprašanje soočenja. Marjan, daj mi ta fenomen razloži, če mi ga lahko razloži. Zakaj si ti najbolj popularen politik ta moment v državi? Ne vem, Matjaž, tudi jaz sem se dolgo spraševal o tem. Pa mi je pa kapljeno, ne? Če imaš leta in leta poklicnih politikov, pravnikov, pa profesorjev na oblasti in se nič spremeni na bolje, ne spremeni na bolje, bo narod pograbil vse. Celo igralca in imitatorja. A je lahko še slabš? Seveda je. Lahko je še slabš. Lahko bi kandidiral vaš sosed in imel hudo podporo. Mimo grede, a ste slišali, da ima Šarec roza gate? Res, nek na televiziji sem slišal, pa ne vem, če točno kje. In ja, Marjan Šarec je tako mišičast, skor tako, ko bi mu glavo prilepil na fotko z neta. Skor... To je naš YouTube kanal. Klikni na ta gumb in se naroči, da boš na tekočem. Polajkaj nas tudi na Facebooku in na Twitterju. Pa po pameti!